Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v zadnji septembrski kroniki tedna. V sredo so zasedale kranjsko-gorske svetnice in svetniki na 7. redni seji. Razstavi so odprli v Liznikovi hiši in Planinskem muzeju. Pri RTC Žičnice so že začeli s prodajo vozovnic za prihodnjo zimo. V sredo se je odvila 7. seja Kranjsko-gorskega občinskega sveta. Svetnice in svetniki so potrdili 3. letošnji rebalans. Ta med drugim obsega 20 tisoč evrov manj za parkomate, 20 tisoč evrov manj za projekt postajališče za avtodome, 54 tisoč 600 evrov dodatno za izdelavo parkirišča pri mejnem prehodu Rateče in 44 tisoč evrov za parkirišče pri avtobusni postaji v Ratečah. Izvedba vaškega jedra v Mojstrani se prenaša na prihodnje leto. Potrdili so tudi odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Kranjska Gora in odlok o oglaševanju in plakatiranju v prvi obravnavi. Sprejeli so tudi odlok o občinskih taksah, prav tako so potrdili poročilo o izvrševanju proračuna v prvem polletju letošnjega leta. V petek je bilo v Liznikovi hiši odprtje razstave Domna Zupančiča, Kozovci v Zgornjesavski dolini, kulturna krajina in arhitektura. Razstavo smo torej postavili z Gorenjskim muzejem, sodelovanjem z Ministrstvom za kulturo, pa seveda z našo fakulteto za arhitekturo v Ljubljani in s pomočjo občine Kranjska Gora, ki je praktično nam posodila ali pa ponudila prostor za razstavo. Tematika je torej Kozovc, vsem dokaj dobro poznana struktura, objekt, ki ga poznamo v dolini, ga videvamo, ki pa žal počas odhaja z prizorišča, vedno manj jih je oziroma, kot vidimo, jih srečujemo v vedno slabšem stanju. Zato je ta razstava tudi v tem smislu tako zasnovana na arhitekturni del, kjer so načrti, da se pozna ta tehnični del plati, kako je sestavljen Kozovc in seveda na fotografski del, na tem pa je predstavljen praktično pogled na krajino v zadnjih 5, celo neki posnetki so starejši 10 letih, bi rekel. Fotografije so črno-bele, nekatere so barvne, zaradi tega, ker na barvnih je praktično so prikazani ljudje ali pa saj živali, torej da Kozovc živi in moram reči, da je teh barvnih fotografij manj kot polovica, torej izpričati to, kar se zavedamo tudi mi, ki hodimo skozi dolino ali pa ki hodimo v Ljubljano in se vračamo nazaj, da ta arhitektura, ki je poznana po slovenskem svetu, počasi izginja zaradi različnih vzrokov, vendar menim, da jo tudi moramo prenesti saj kot tehnično plat nekih lesenih, dobrih izvedb struktur naprej tudi prihodnim rodovom. Tako jih pa prenesemo samo lahko z dobro risbo, z načrti torej in seveda z fotografijo in s predavanji. Imeli pa bomo tudi v oktobru še tehnični dan za osnovno šolo Kranjska Gora, takrat pa bomo z otroci praktično fizično sestavili hlapca, ta stol, ki je dobro poznan, ki visi, ki je pomagal vdevati sno ali pa atavo, kot se reče, in tega bojo sestavili otroci sami, pa tudi nekaj didaktičnih nalog bojo upravili. Razstava bo na ogled do nedelje, 6. decembra. Lep pozdrav vsem skupaj, našim občankam, občanom, seveda najboljše Domnu. Veliko so že moji predhodniki povedali o njemu. Ponosni smo lahko v tej dolini, da imamo takega strokovnjaka iz področja arhitekture. Vesel sem, da se je odločil tudi, da je pristopil k odprtju te razstave in tudi arhitekti, ki se pač srečujejo z odhajanjem starega, in kombinacijo z novim. Mislim, da je tole ena simbolika in lepo je povedal Domen, da kljub vsem poskusom se ne da ohraniti. Ljudje hrepenijo po hitršemu zaslužku, po udobnemu življenju, po enostavnem obdelovanju in resnično to, kar zdaj vidimo po dolini, je prav slika vsega tega zbirka, kar je povedal Domen. Jaz se še enkrat vsem zahvaljujem pripravljalcem razstave Domnu in s tem bi razstavo odprl.
Razstavo so omogočili Fakulteta za arhitekturo, Gornjesavski muzej, občina Kranjska Gora ter Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Prav tako v petek je bilo v Planinskem muzeju Mojstrani odprtje dokumentarne razstave Med morjem in gorami. Predstavil se je meddruštveni odbor Primorsko-notranskih planinskih društev, ki združuje 10 planinskih društev in 5 plezalnih društev. Z območja slovenske Istre in Trsta, Krasa ter od Brkinov do Postojne. Tako je, vabil me namreč na novo občasno razstavo v Slovenskem planinskem muzeju in sicer že tretjo po vrsti. Ob postavitvi Slovenskega planinskega muzeja smo se zavestno odločili, da bo tukaj tudi prostor za vsa planinska društva. Tako letos že tretjič predstavljamo meddruštveni odbor in sicer primorsko-notranskih planinskih društev. Kaj je zanimivega o njihovi dejavnosti, pa vas vabimo na ogled naše razstave v Slovenski planinski muzej. Razstava bo na ogled do 22. novembra. Pri RTC Žičnice Kranjska Gora bodo začeli s predprodajo vozovnic za bližajočo se zimsko sezono. In tako kot vedno so pripravili obilo ugodnosti. Žičničari smo se v letošnji sezoni odločili, da bosta naše obiskovalce in pa vse ostale smučarje pozdravila v Kranjski Gori na Škekac in Mojca in pa seveda izrekla vsem obiskovalcem lepo dobrodošlico in veselimo se že, da bosta Kekac in Mojca lepo sprejela naše smučarje in je tudi to ena izmed novosti kot doprinos k prijaznosti celotne občine Kranjska Gora. S predprodajo smučarskih vozovnic začnemo v petek 2. oktobra. Povabila oziroma ceniki so šli že naprej našim potencialnim kupcem. Smo pa veseli, da smo se kot smučišče odločili, da letos Kranjska Gora pristopa tudi k prodaji družinske sezonske smučarske vozovnice, ki velja tudi na vseh ostalih smučiščih. In želimo si, da bi s to akcijo ostalo v Sloveniji kar največ slovenskih smučarjev in da ne bi kupovali tudi sezonskih smučarskih vozovnic za tuja smučišča, kajti to možnost smo jim sedaj ponudili. Ena izmed novosti tudi je, da bodo lahko naši smučarji letos kupovali večdnevne smučarske vozovnice, ki bodo prav tako veljale na vseh slovenskih smučiščih in upamo, da je tudi to eden izmed dobrodošla novost v letošnji sezoni. Na samo smučarsko sezono smo žičničari že sedaj dobro pripravljeni. Kot vidite, v zadju na smučišču potekajo večja in manjša vzdrževalna dela. Veliko se ukvarjamo tudi z urejenostjo in pripravo samih smučišč, tako da poteka mulčanje in pa seveda tudi košnja trave. In kot sem že povedala, vsi smučarji dobrodošli na našem smučišču. Če nam bodo vremenski pogoji dopuščali, bomo smučišče odprli v petek 27. novembra v sodelovanju z lokalno turistično organizacijo in ostalimi turističnimi ponudniki pripravili pester program dogajanja in animacije in seveda še enkrat vsi prisrčno dobrodošli na našem smučišču. Seveda pa vse domačine vabimo že sedaj, da si vozovnice kupijo v predprodaji, kjer so tudi cene smučarskih vozovnic ugodnejše. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu.
četrtek, 1. oktobra, bodo zasedale tudi jeseniške svetnice in svetniki na 7. redni seji. Dnevni red obsega. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o dejavnosti in koncesiji za lokalno gospodarsko javno službo oskrbe s toploto na območju občine Jesenice. Predlagan je hitri postopek. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o pokopališki in pogrebni dejavnosti ter urejanju pokopališč. Predlog odloka o uporabi sredstev proračunske rezerve občine Jesenice v letu 2015 in v letu 2016 za odpravo posledic naravne nesreče. Predlog statuta občine Jesenice v prvi obravnavi. Predlog poslovnika o delu občinskega sveta občine Jesenice v prvi obravnavi. Sledi predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Jesenice v prvi obravnavi. Predlog odloka o spremembah odloka in ustanovitvi JEKOIN, javnega komunalnega podjetja d.o.o. Jesenice v prvi obravnavi. Predlog sklepa o ukinitvi statusa javnega dobra parcel številk 405/10 in 405/11 OB 2172 Hrušica. Predlog odpisa terjatve. Predlog izuzema dveh službenih stanovanj iz seznama službenih stanovanj in vključitev le teh v seznam neprofitnih stanovanj ter izuzema neprofitnega stanovanja iz seznama neprofitnih stanovanj in vključitev le tega v seznam službenih stanovanj. Na koncu sledijo še predlog cene za raztros pepela pokojnika na pokopališču Blejska Dobrava, predlog sprememb načrta razvojnih programov za obdobje 2015-2018, volitve in imenovanja, predlog za razrešitev in imenovanje novih predstavnikov občine Jesenice v svet javnega zavoda, osnovna šola Poldeta Stražišarja, ter poročilo oziroma analiza stanja z področja socialnega varstva v občini Jesenice in informacija o letnem poročilu JEKOIN za leto 2014. V dvorani Vitranc bo v soboto, 3. oktobra, že 45. srečanje turističnih delavcev. Prav tako v soboto ob 17. bo Mednarodni dan starejših v Kulturnem domu na Dovje. No, v nedeljo ob 18.30 pa v telovadnici osnovne šole 16. decembra Mojstrana sledi še državno prvenstvo v florbolu za ženske. Medobčinsko društvo invalidov Jesenice obvešča člane, da sprejemajo prijave za 5-dnevno ohranjevanje zdravja v termah Topolšica in enodnevni izlet v Dolenjske Toplice na praznik topliškega jabolka in ogled zeliščarske kmetije Plavica Jožefa Majersa v soboto 17. oktobra 2015. Informacije dobite na sedežu društva v času uradnih ur in sicer vsak torek od 10. do 12. in od 16. do 18. ure. To pa je bilo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, tudi vse v današnji zadnji septembrski kroniki tedna. Lep in miren 1. oktobrski teden vam želimo in naslišanje in nasvidenje prihodnič.